To je kaminska peč Sumo, ki ima to posebnost, da gori na rešetki, pomeni, da zna sam obrniti rešetko dol in stresti pepel v posodo za pepel, ki je v spodnjem delu kamina. Tudi tukaj je poudarek na poševni gorilni komori, zaradi tega, da dobimo bolj širok ogenj. Samo skladišče za pelete je tudi večje, in sicer 45 kg ali 70 litrov.